Kračnemo snimat. Tako. In, aha, Mr. M bo šel za Balroga, kot zgleda. Mislim, Mikelus, ne bo šel? Ja, za Balroga bo probal. Pocket Balrog, Bargol. Ali si še bo enkrat mislil? Ta soba je polna counterpikov danes. Tu danes pa counterpiki, koji padajo. Danes pa kar padajo counterpiki po velkem in širokem. Pa gremo da res. Ne, še povemo, da je letošnji Sonic Boom ponovno omogočil celjski mladinski center oziroma mladinski center Celje. Zdaj, velika hvala njim, pa tudi nekaj so prispevali k skladu za zmago. Tako, hvala vsem Stream Monstrim, da nas spremljate in seveda vsem udeležencem. In Eli začne dobro. In zdaj ga je videl. Ja, Eli s Hondo, nič novega, on je igral s Hondo že na starih Sonic Boomih, se ga spomnim, pršil visoko. Ja, njegova Honda je bila vedno zelo dobra. Ja, jaz se njega predvsem po Hondi spomnim. Ja, sej, Sagata je samo začel zadnje načetko. Ja. Mislim, ou, lepi, lepi paniš. In, ou. Eli oblada Hondo še vedno, očitno. Ja, ta format je kar brutalna ena igra in to je to, ne, ampak vse je prav, v timih je treba iti hit. Eli, Jau, spet, samo čaka, samo čaka. Ja, reakcija ima dobra, ja. A, zdaj pa ni dobro. Nima EX-a, ne, on EX spokne, ne. Lepa igra, evo. Na robe bar. Aha. In se odmakni tako. A, zgrešen kombo, zgrešen kombo od Mikelusa. Kombo zgrešenih kombotov. Teh, turnir zgrešenih kombotov. Ou, in čisto na koncu svo. To je to, to je to. Air focus armor move. In sedaj je Mr. M proti Sirko. Ne, Eli. Tak Mr. M. Eli proti... A ja. In Mr. M proti Sirko, ne. Sem že pijan, ja. Mr. M proti Sirko. In to je se Melodrom, ena nič. Smo pa kje v bracketu? To pa je zdaj ne bi gledal. Mislim, da smo že kar... Smo že, ne. Mash Focus to še vedno winnerih, ne? Ja. Pa Breaking Bad, ne? To vse. Pa Breaking Bad. Winner's Final, v bistvu. Oh, ok. Spravi še tri... Tri ekipe so že izpadle, štiri so še not, zdaj bo šlo še ena, pa samo tri ostanje, te smo že pa tako Loser's Final, Final's Final. Mislim, smo zelo dalč. Ja. A začnemo Soul Calibur singlesi. In zdaj spet Melodrom, vodi ena nič in... O, jaz tu nekaj sem narove naredil. Ja. To na swap players, takole. Mi pa bi lahko imela tle list, ne? Na katerem piše, kdo je kdo. Je vse vredo. Samo vse, vse... Vse vse na desni, ja, prav je. Ja, zdaj se je zamenjalo, zdaj prej ni bilo. Vreda je tako. Zdaj je vreda. Ne, ni to vreda, ni to vreda. Ne, vreda, ona dva ne bo besedita. Ah, tako, samo, joj, zdaj je. Zdaj pa bo, ne. Zdaj pa bo, zdaj pa je vreda. Aha, ok, ja. Safe sem samo pozdravljeno stisniti, veš. To moš vedno stisniti. Zdaj pa štima. Ja, samo ona dva dejansko besedita na robe, ne. Ker, lej, Sirk je, Sirk sedi na desni. Ja, ono da se se napašno sam sedla. Na robe se sedla, ja. Na robe se sedla, sve nima veze. Gledam, tak je zdaj, to je štima, to je štima zdaj. Pa se je zgodilo med se, Hakanu zelo, ja. Hakan je zmagal. Au, lepo, lepi paniš. A ja, pa pa to. Oh, in super car, full screen deluje.
Enot. Ovo, lepa. Kaj, to je sploh fajni, še bi ta slide. Taj. Slide, ja, je. Samo ne vem kak, mislim, da so nekateri so pa. In uff. Malo manjkalo. Ne, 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 zdaj če ne nese kot ja. Ajoj, ne. In ne. Ne, ne, še, še igre, še igre. He snatched defeat. To je to. Out from Jaws. Ena, ena. Ena, ena in sedaj igrata Eli proti Sirku. Nič to je. Pišeš? Pišem, pišem, je že napisano. Ne bom več tam deval sem, zaradi tega se napačno sedi, ta tam napačno piše. Piše tukaj pravilno. Najbolj pravilno pa tu piše, ne? Gremo, gremo. Kdo zmaga to, gre dalje, kdo izgubi, izpade. Gre domov, ker to so luzeri. V glavne. Za enkrat, ja, dokaj izenačeno, oba dva se nema nekaj nič preveč upata, nekih shenanigans doben še enkrat nena, no. Zdaj. S tem, da Sirk v kot, jo? Ej, ja, in Sirk to read na vsakem jumpino in ja, in tu je punish. Lepa. Slab jumpin, to je bila bila safe, pa ni bilo, zgriši. Še vedno izenačeno, zelo, top, top, ja. Ni, ni cancelo, o, in spet. A, to pa je to, to pa je to, ne. Skoči na eno, skoči na to drugo. To pa je to, Eli se samo še smoji. To je, veš kak se reči temu uradno, ne? To je Sirk Ultra. To veš, Empty Jump Ultra, to je Sirk Ultra. To je Sirk Ultra, tega nisem. Še preden smo mi vedeli, kaj je to kombo. Je, Sirk, gremo dalje. Empty Jump Ultra. In ja, oh ja, ta, ta slide full screen sa vse fireboje deluje. In lep bait, lep bait. Te, na tega sem jaz odprej tak nasedal, že tako. In na olju, se bo na olju seveda se bo na olju. More se, ne? More se, ker brez olja je skoraj, ja, slabo bo zgleda brez olja zadat. In lep grab, lep grab iz fokusa. Zdaj, ja, zdaj mora narediti bistvo comeback, če hoče zmagati. In, ampak ga ima Sirk v koto, ne, to je že slab za njega. A, se spravi ven iz kota, Sirk ni namazan, to je že slabo, ne? Ni namazan. Ja, ni namazan, ne, kaj naj rečemo. Brez nekega pravega lubrikanta, to ne gre nič, ne? In ja, z lubrikantom pa vidimo razliko, ne? Vse je tukaj, kak se je paniša to, ne? Samo... In, še, samo še en šus, se pa manjka. Čipa, ali boš čipal, a ne bo. Ja. In to je to. In to je to. Konec! Se je vse en grejo domov. Se je vse en grejo domov. Ne, melodrom grejo domov. Melodrom grejo domov. Se je vse en grejo dalje. Grejo dalje. Naslednja igra. Kako je bracket majster? Čaki, špi, čaki. A se bo to video presedal, štišel na bracket? Še ovaj sta bracket. Pa povej, kdo igra pol, ne?